Prolaps je pogosta težava žensk, vedno bolj pogosta, in rada bi vam dala eno vizualizacijo, kaj se sploh dogaja. Torej, če si predstavljamo, to je nožnica, torej to je notranja stran stene in to je zunanja stran stene. Ko se zgodi prolaps mehurja, začne prodirati čez to notranjo steno nožnice. V zgodnji fazi bo se začutile malo bunkico na notranji strani nožnice. V nadaljevalni fazi pa lahko le-ta pogleda čez nožnico, torej jo lahko zatipate na zunanji strani. Tudi pri maternici je enako, torej maternica lahko se začne spuščati in jo eventualno lahko začutite že na zunanji strani nožnice. Na zadnji strani pa se lahko zgodi rektalni prolaps, torej zdrs danke. Zopet lahko začutite rahlo bunkico, v najhujšem primeru pa ta pogleda ven. Prolaps delimo na različne faze, torej ta prva faza je majhna bunkica, ki nima simptomov. Potem imamo, ko je že bunka malo večja, zadnja faza je pa, ko ta pogleda čez odprtino. Prolaps organov ni življenjsko ogrožujoč, kvari kakovost življenja. Veliko vaj v tem programu vam lahko pomaga pri prolapsu, sploh hipopresija, tako da priporočam, da res delate vaje, ker si lahko zelo pomagate.